Deno, zlobni dvojnik Denkota, povzroča kaos povsod, kamor pride. Kdo ali kaj sploh je Deno? Odkot prihaja? In kaj so njegovi cilji? Lepo pozdravljeni vsi in dobrodošli v video analizi Denota. Začnimo s prvimi pojavi te nenavadne osebe. Deno se prvič pokaže v 24. delu Denkove stare Minecraft Survival serije, v katerem Denko gradi Gold Farm v Netherju. Deno tam ustavi čas, medtem ko Denko našteva potrebne materiale in gledalcem pojasni, da se je Denko zmotil glede količine. Čakaj malo, prevrti posnetek nazaj in pogledam skozi okno. Ste videli? Tukaj je še enkrat v počasnem posnetku. Deno je zunaj in lebdi v zraku medtem, ko ustavlja čas. Zanimivo, kaj ne? To prinese še več vprašanj, ampak o tem kasneje. Denko se ustavljenega časa ni zavedal in sploh ni vedel, da se je karkoli zgodilo. Dokaz tega je to, da je kasneje sam začuden med gradnjo farme odkril, da se je uštel pri količinah. In ugotovo sem, da sem naredil malo majhno kalkulacijsko napako in prinesel samo 10 kosov stekla, kar je definitivno dosti premalo. Deno je imel prav, ko je gledalce opozoril na to. Zakaj pa ni opozoril Denkota samega? No, kot Deno sam trdi, je tu zato, da bi vsem pokazal, da je Denko pravi noob v Minecraftu. In tukaj sem, da vam pokažem, kakšen nesposobnež je. Večina bi trdila ravno obratno, saj Denko gradi ogromne farme, lepe zgradbe in tudi uspešno rudari za diamante. Denova trditev torej nima konkretnih temeljev. Kje pa lahko Denota najdemo? Trenutno se skriva nekje na Botcraft serverju. Še vedno ni točno znano kje, obstajajo pa teorije, da se njegovo skrivališče nahaja pod Denkovo bazo ali pa pod trgovinskim otokom. Do sedaj smo videli le notranjost ene sobe v Denotovem skrivališču, iz nje pa ne moremo razbrati nobenih namigov o njegovi lokaciji. Zanimivo je morda to, da je soba brez oken, kar bi bilo logično, če bi bila baza pod zemljo. Obstaja pa tu en problem. Denko je že veliko kopal pod svojim dvorcem, drugi botcrafteri pa so že rudarili pod trgovinskim otokom. Tako da lahko rečemo, da Denotovega skrivališča očitno ni ne pod enim, ne pod drugim. Bolj verjetna teorija je, da se Deno skriva na kakšnem otoku ali drugem težko dosegljivem kraju. Lahko tudi, da je res pod zemljo, ampak zagotovo ni pod katerokoli bazo ali trgovino. Izključimo lahko tudi možnost, da je Denotovo skrivališče pod vodo. Skrivališče se najverjetneje nahaja na površini, saj smo v Denotovih skrivnih načrtih, ki smo jih našli pred nekaj meseci, razbrali, da bo zbral vojsko zoglinov, zoglini pa nastanejo iz hoglinov, ko jih spraviš iz nederja v navaden svet. Zdaj pa vprašanje, zakaj se Deno sploh skriva. Vemo, da je ugrabil Denkotovega prijatelja Pujsomirja, razen tega in potencialne vojske zoglinov, pa ni znano, če skriva še kaj drugega. Tak da poglejmo, če se natanko je Deno praktično sposoben. Kot vemo, lahko ustavi čas, ampak kakšne meje ima ta sposobnost? Ali lahko v ustavljenem času napada ljudi ali morda povzroča škodo? Dejansko tega nikoli ne vidimo. Do zdaj ga v ustavljenem času nismo videli početi nič drugega kot le govoriti. Ali pač. Vsake toliko se tudi na Botcraftu iznenada pojavi kak svarilni znak, ki nakazuje na Denotovo prisotnost. To se je večkrat zgodilo tudi, ko je bilo prisotnih več botcrafterjev naenkrat, torej lahko Deno praktično postavlja in podira stvari na svetu v ustavljenem času. Iz tega lahko sklepamo tudi najhujše. Deno lahko v ustavljenem času najverjetneje napada druge. To še ni popolnoma potrjeno, ampak je zelo verjetno. Kako dolgo pa lahko čas ohranja ustavljen? Prav možno je, da tako dolgo kot želi, najdlje, kolikor pa smo do zdaj videli, je bil čas ustavljen okoli 45 sekund. Še en namig je takšen, ki kaže na to, da je 45 sekund približno Denova meja, in sicer to, da sam odkrito pove, da mora iti, preden se čas začne vrteti nazaj. Tako, opozoril sem vas, zdaj pa moram iti, preden se čas nazaj začne. In to je vsaj ena dobra lastnost pri tej magiji ali karkoli že uporablja Deno, saj verjetno si ne moremo predstavljati, kakšne bi bile njegove sposobnosti in opcije, če bi čas lahko ustavljal za dlje.
Poleg ustavljanja časa lahko Deno tudi leti, ni pa znano kako. Verjetno Deno ni v creative modu, saj mu sicer ne bi bilo treba skrbeti, da ga bomo sploh našli. Zato je tudi ugrabil puj sumirja, da bi ga lahko imel za talca, v primeru, da ga botcrafteri pridejo iskat. Očitno Deno le igra v survival modu, ampak ima poleg tega nekakšen fly hack ali podobnega, ki mu omogoča let. Natančnih podatkov o tem, kaj uporablja, še nismo odkrili, najverjetneje tudi zaradi tega, ker se z Denotom v realnem času še nismo srečali. Vedno, ko se je pokazal, je bilo to med ustavljenim časom. Sedaj pa še zadnje vprašanje. Kako premagati Denota? Nažalost, to ni tako lahko, kot bi si človek zamislil. Namreč večina bi vas mislila, da lahko Denota preprosto banamo iz botcrafta in se na njem ne bo več pojavilo. To pa nažalost ni mogoče, ker kljub temu, da imamo trenutno na botcraftu whitelist in Denota zagotovo ni na njem, to pomeni, da je očitno našel način, kako tudi to zaobiti. Če vzamemo v račun še to, da lahko leti in ustavlja čas za kar 3/4 minute, je skoraj praktično nepremagljiv. Kaj pa bi mu preprečilo, da preprosto ne ustavi časa, mirno pride do tebe in te zasuje z udarci, ko pa se čas začne nazaj vrteti, pa ti ležiš v daljavi, mrtev, medtem ko je Denota že nekaj časa ni. Da bi se lahko tega ubranili, bi morali tudi mi biti tako sposobni, kot je Deno. To pomeni, premikati bi se mogli v ustavljenem času. Kako pa to storiti, oziroma kako pridobiti to sposobnost, pa za zdaj ostaja uganka. Upam, da ste uživali v tem videu in da ste tudi podrobno spoznali Denota in vse, kar je o njem trenutno znanega. Če ste uživali, lahko stisnete like in se naročite na kanal in se vidimo prihodnič.